in egal wie sein sie, so beschrieb ich mir. Sestre, bratje, ktorý mi danas obnavljamo, ta prizor iz gore pravo, iz tiste vide, ravninske galerije, ti odkrasi ta grič, ti je sedaj imenovan Dora Blago. Z tega je čudovit pogled na izraelsko bližino vse dol do skoraj do Judeje, skozi preko Galilejskega Genezareškega jezera. Gospod si je izbral lepo okolje za tako pomembne besede, ki jih je izrekel apostola in vsemu človeštvu. Položil je temelje svojemu večnemu nauku. Položil je jasne smernice in smerokaze za pravo življenjsko odločitev za srečo. Da človek, ki bo govoril o sreči, ki bi bil rad srečen, ki začuti, kaj je to sreča, se bo moral prej ali slej soočiti, srečati in se poglabljati v to modrost o smeri glavo. Sploh si, sestre in brati, ne moremo predstavljati življenje brez blaga. Čeprav jih mnogi niso še nikoli slišali, pa vendar je ta Božji testament, ta Božja ustava in postava, tako korenjena v vsestvarstvo in človeka, da tudi izvirni grehi in vsi bomi proti Bogu bi so mogli to izničiti. Tudi tega hrepenenja, tega notranjega okusa, tega notranjega kvasa. Zato, sestre, bratje, prihajamo iz dneva v dan. Mnogi, hvala Bogu, v cirkvi, zlasti pa na gospodove dneve in gospodove praznike, da poslušamo to Božjo postavo, da zvemo ponovno za te Božje smernice, za te merkacije, ki jih nam je Gospod jasno razvedel, položil v naravo. In tudi z raznimi znamenji obogatil to naravo, ki nas obdaja, da bi se tudi od nje in od živalskega, rastlinskega in drugega sveta učili te Božje postave, te redoljubnosti, te čudovite harmonije, ki jo človek potrebuje za svoj obstoj in za svojo srečo. Zato bi morali te blagre ne samo, da jih znamo na pamet. Mnogi jih znajo, hvala Bogu, ampak predvsem, da jih premišljujemo, da se jih večkrat spomnimo, da jih imamo res večkrat pred očmi. Danes je tisti dan, ki bi nas moral na to še posebej opozoriti, opomniti, spodbuditi. Prav v tej uri, ko smo mi tukaj zbrani, je vsaj na 10 krajih naše domovine zbranih več. Ne bom številko uporabil,
ampak gotovo veliko število ljudi, ki so se zbrali, da bi se spodbudili, da bi dobili nove spodbude za ljubezen do Svetega pisma. To so razna srečanja bibličnih skupin, ki so navdušeni, da dnevno berejo to Božje besedo in da tudi drugim se bo tudi želeli, da jo približajo in da bi tudi drugi vzljubili, kajti ta Božja beseda nam je tako potrebna kot obhajilo. Kot obhajilo, kot hrana večnega življenja. Tako je tudi Božja beseda sveti zakrament za ušesa, za pamet, razum, srce. In zato, sestre bratje, ne nas ta delja, zopet tudi vse nas Slovence navduši za to branje, za to ljubezen do Božje besede. Zato danes, ko so te skupine zbrane, pravijo, da tisti, ki se s tem stvarmi bolje ukvarjajo, da je čez 200 rednih bibličnih skupin v slovenskem prostoru, ki se torej redno zbirajo k branju, razmišljanju in opogovarjanju Božje besede. Kaj včasih smo mi malo smešni sami v sebi, da se bojimo te Božje besede. Ne da se bojimo, ampak da se ne znamo ni približati, da bi se odprli temu Božjemu navdihu, Božji govorici, da bi našli notranji mir in potešitve in usmeritve. Smo podobni pomrtvnikom, ki vedo, da je treba se držati nekega reda, da so v življenju potrebni razni predpisi in pa prave redoljubne zadeve, ki se jih moramo držati. Kot se moramo šoferi držati šoferskih predpisov za srečno vožnjo in srečen promet, tako nam je tudi Gospod dal toliko jasnih navodil za naše življenje, pa jih iščemo včasih čisto kje drugje. In smo kar hitro zadovoljni za neko čehlane ušes, za neke zabave, za neke žure, za neke smehe in neko razbijanje po razbilih. Mi mislimo, da bo to naša potešitev za naše življenje. Sami sebe varamo, kot pomrtvniki, ki bežijo od staršev, ki jih nočijo slišati, ki jim očitajo to in ono, tako tudi mi dostikrat se izgovarjamo na različne načine, da nam ne bi bilo treba biti maši, poslušati Božjo besedo, besedo in jo vzeti v srce. Zato se danes, sestre, bratje, res opet navdušimo, vse smo se zbrali pri velikem Pavlu, ki je tako izrazita osebnost, nekaj posebnega. Ta velikopotezen rimski državljan nam je res čudoviti vzor, kako se moramo tudi mi odvreči, pasti iz tega ali onega našega konja, življenjske ošabnosti, pridrznosti, sebičnosti, samovoljnosti, samozadostnosti. To so ti naši konji, na katerih vsak dan jahamo. Ta naša sebičnost je povsod navzoča, da nas bija in kvari pravi pogled na naše življenje. In vidite, apostol Pavel nam je v tem čudovitu vzoru.